Pričakovali smo tako težko tekmo, stopili smo nam v to cono, kako smo rekli, zgrada se zelo osko, nam šut ni stekel, mogli smo se vaditi na ene druge načine, dobro nam je uspelo na koncu, potem ko je razen za trojko, se mi je tudi malo odprlo, tako da mislim, da smo našo igro povzali v zadnjih 3 minutah. Počitka ni, danes Ukrajina? Ja, danes igramo ob 9. spet eno težko tekmo proti Ukrajini. Če smo malo gledali, 5 naš tekmo se igrali, nisem krasil za nami, videli smo, da imajo eno dobro ekipo, da so proti Rusiji igrali eno ovo tekmo, da so bili skozi v tem rezultatu. Malo dobre šuterje, tudi pod košem imajo 6 centrov, imajo, tako da mislim, da bojo danes veliki rad pod koš. Če bomo, tako kar je skozi, ne, če bomo pokazali našo tekmo, bomo, mislim, lahko igramo, mislim, bi moral zmagati, če ne, pa spet lahko pričakujemo eno težko tekmo. Ne.